Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal V naravo, danes se gremo potepati pa po Bohinju. Jutranja stalnica na primorski avtocesti. Sočustvujem z ljudmi, ki vsak jutr hodijo v Ljubljano na šiht, tole je pa noro. Za začetek skočim pa do Komende, kjer poberem Aljaža. Ga zapeljem do Bohinjske Bistrice, kjer je reševalec iz vode. Potem se pa z Janezom dobiva v Stari Fužini, greva eno, jaz mislim, zelo lepo turo na Uskovnico, krožno seveda. Tako da po dolgem času v Bohinju, z Janezom na turi, tudi Aljažem po dolgem cajtu videl. Pol za konc pa mogoče še skočim v savno, tudi v Bohinjsko Bistrico. Super dan bo. Gremo v akcijo. Dobro jutro. Kje si, Aljo? Kam? Midva so se končno prebila na avtocesto. Tole pa res. Ne zavidam vam tisti, ki zjutraj se tukaj potikate. Zdaj pa proti Bohinju. Aljaža sem mu dal, zdaj pa gremo do Janeza. Takole, da še Janeza pozdravimo v video, ne? Zdrav vsem. Vidite, da ima najlepšo kapo. Dobite jo na strani vnaravo.si ali pa če pridete na Kofce, tudi mogoče. Nekdanja Zoisova graščina. Pri Hudičevem mostu se gre tudi lahko zavije na Uskovnico, ampak midva bo šla skozi dolino Voje. Na parih mestih je tlele res toliko ozko, da se praktično lahko čez skoči. Pozimi ne bo treba vstopnine plačati. Pogled z mostu, kakšna lepa voda je. Prav impresiven pogled je. Odločila so se, da greva gor gledano po levo stran struge. Po pa, tako kot sem rekel, do slapu v Vojah, pa tam po poti gor na Uskovnico. Danes na Uskovnici žal ni Joži, sem včeraj kontaktiral, tako da bo šla verjetno samo mimo Koče, pa potem po krožni poti dol. Ja, seveda pa upava, da bo vmes prišel nad meglo in uživalo v sončku. Tamle malo naprej je bil včasih most, ki ga je pa odnesel. Tako da vidite, koliko je lahko, oziroma koliko je tlele visoka voda, kot veliko vode. Takole pa so že pri Češenškem mostu, pa greja proti Planinskem domu v Vojah. V strugi, če boste pa dol pogledali, boste pa srček videli. Saj bi si lahko mislil, da me Janez ne opeljal po normalni poti, tako da ne greja mimo Planinskega doma v Vojah, ampak greja za Kropo. Sicer se ne vidi tukaj res dol v sotesko, ampak
Zihren več kot 20 metrov je. So tukaj korita globoka. Zapuščava nekdanji kolovoz in greja proti izviru Krope. Tukaj sem seveda prvič in tudi na izviru Krope bom prvič. Je pa tam tako precej lepo slapišče, pa zdaj verjetno še kaj ledu. Nad nama je že modro nebo, zdaj sem še na sonček čakal. Razpotje. Šla si bova pogledat originalen izvir Krope, ki je aktiven samo po res zelo močnemu deževju. Je v eni kotanji pod skalo. Sam izvir je pa iz sifona, dolgega 220 in globokega 80 metrov. Hudo. Kot omenjeno, ta izvir je recimo aktiven v takem času kot pa Govic. Po res obilnem deževju, na kar je drugi možen izvir, verjetno po kakšni razpoki iz tega sifona, kaskado kakšnih 15 metrov nižje, ker se tvori manjše jezerce. Skrajni oziroma najbolj pogosti izvir Krope sta pa dva slapiča, ki ju bova šla pogledat. Je pa spodaj, sicer na nobenem zemljevidu, vnesena, domačini ji rečemo spodnja Kropa. Vkolikor bi bilo to vnešeno na zemljevid, bi bil to verjetno potok z najmanjšo dolžino toka v Sloveniji. Gremo pogledat. Pa si poglejmo. Ajde. To je to, kar je prej Janez opisoval, se pravi, tukaj je zgornji izvir, čist ta prav kraški izvir, pod eno skalo ven preteče in to je to. Tamle malo nižje je pol tisto jezerco, ne vem, če so videli na kameri, pa dva slapiča. To bomo pol tudi od spod videli, ne? Slapiča, ja. Ja, slapiča bomo tudi od spod videli. Zdaj se pa vračamo nazaj do mesta, kjer so se oddvojila iz poti, pa gremo do slapičev. Potok oziroma rečica Kropa. Zdaj sem pa že nazaj ob Mostnici. Gre pogledat pa malo Kropo. Janez pravi, da poleti je ta luknja polna vode. In tukaj je en od, se pravi drugi krak Krope, ki je verjetno eden od podzemnih rovov sem le preteče. In ko je dosti veliko dostaj, je tle voda. Zdaj pa naprej v Voje. Tole je spet Kropa in sotoče z Mostnico. A opazite ta detajl, koliko so z Mostnice beli kamni, iz Krope pa črni. Eno od slapišč, oziroma slapov. Koča pri slapu, skočil še do slapu, pa se nazaj vrnila pa desno. Imamo pa pol še nekje urco pol vzpona do Uskovnice. Slap v Vojah oziroma
slab nosnice. Janez se je pa ogrel. No, tole do zdaj je bilo ogrevanje, zdaj bo pa zagrizla v klanc. Kar fino se je po koncu postavil. Ste pa verjetno opazili, da nekje glih kopava se ne v soncu. Tisto, ki je prej kazal, ki je bilo že čisto jasno, se je že dosti lepo videl, da se bo odprl, ampak se vse skupaj nazaj zaprl in zdajle upava, da je norskovno sonce. Vidi se ga, ampak čuti se ga pa nič. Seveda imam v mislih sonce. Torej so pihala seveda tele klopce, ki ponuja takle razgled. Če pa ne bi bilo megle, bi se videl pa še kaj proti južnem grebenu, Rodici in to. Še kar nekaj žuburi. Počasi prihaja proti vrhu vzpona. Sončkom nama pa ne kaže najboljše. Sva zdajle nekje na začetku megle. Tudi malo sem se mogel obleči, ker je kar hladno. Ampak še zmeraj upava, da norskovec ne čaka sonce. Zdaj pa dvojno veselje. Svetli se, pa še konec vzpona je. Tole pa nekdanji oziroma vikend pisatelja Borisa Žagarja, ki ga jaz sicer ne poznam, ampak Janez pravi, da je kar zanimive stvari pisal. Prav zanimivo, midva še niso v soncu, 20 metrov višji je pa sonček. Zdaj smo pa res tik pred zdajci. Garaža za avto ali pa za voziček. Ampak za majhen avto. Takole, ki si pa na megleni meji, se pa vsak meter gor pozna. V plus seveda. Pri eni luštni hiški na sončku si bo pa zasluženo pavzo privoščila. Ker neki cajti nisi bila tako na sončku.
prav prijet oddih oziroma pavzici, pa grejo naprej proti Uskovnici. Oziroma plan je tudi, bo vidno od Megle v desno, ampak mogoče se bo tudi na Studor povzpela. Prav vabljiv pogled je tale, ampak midva grejo tle. Upam, da slišite, kako lepo hrustlja, škriplje pod nogami. Krasna kapelica na Uskovnici. Gremo pa še Kočo pogledati. Planinski dom na Uskovnici. Verjetno, ne vem 100%, ampak verjetno najbolj spredenen planinski dom v Sloveniji. Tole so pa vse 4 koče planinskega društva Srednja vas. Se pravi, tale dom na Uskovnici, na Vojah, ki so šla prej skoraj mimo, Koča pod Bogatinom, pa Vodnikov dom na Belem polju. Včasih se že čudi, da prihajava v bližino Megle. Prav sveže ratuje. Tole je glavna cesta od doma. Tole je pa razpotje, ki sem videla prišla gor. Upam, da se vidi kristalčka v zraku. Zdaj, ko so prišla pa pod meglen pokroj, pa ko bi iz hladilnika v zmrzovalnik prišla. Tole bi bila sicer najina pot, če se ne bi odločila iti na Studor. Se je pa začel tudi tle kar precej svetlikati, tako da upava, da ko gor prideva, da bo lep razgled. Tale vlaka pa, ko bi se v steno zaletel. To je pa verjetno Studor. No, pa se bo le malo odprl. Krasno je. Pa še lepš bo. Tudi tlele sem imela prav prijeten postank. Sonček malo posijal. Bilo prav lušten. Sem pa prvič tlele gor, pa sigurno ne zadnjič, ker razgled je fantastičen. Če hočete trening, tale za navzgor je trening. Stegna mora zakuriti. Sredi januarja aurikel že poganja. Tole so pa zdaj namarkirani pot nazaj. Se pravi, če ne bi šla na Studor,
bi tukaj dol tudi prišla. Je pa verjetno tale nemarkirana bolj obiskana, kaj pa tale markirana pa tudi lepša je. Lahko bi šla tudi proti Hudičevemu mostu, ampak Janez pravi, da me vpeljal kar direkt do avta. Glih sonce se je skrilo, midva sva pa nazaj na izhodišču. Takole delava vsak za svojo kapo v naravo reklamo. Sem jo zamenil, da še malo drugo vidite, da se mogoče odločite za nakup. Dva modela v ponudbi. Ja, Jaz tale model pohvalim. ja, jaz tudi tega, pa unga tega tudi. Res je dobre. Janez, kako je bilo? Ja, če ne bi bilo treba v breg, super. Ker imam še kar stalne težave z vzponjem, ampak nekaj moraš pregrizati, če hočeš pa tudi kaj Če hočeš na Slončka. doživeti pa videti. Tako, ja. Drugače super tura, taka tehnično enostavna, nič zakompliciranega, tudi po mojem primerno za vsakega, ki je vsaj približno v formi, a ne. Ja. Tudi za kakšen malo daljši družinski sprehod, če ste navajeni malo daljših tur. Gor se da na Uskovnici tudi kaj pojesti. Da se skrajša, da se spusti tale Studor, ampak se ga kar splača obiskati, no, vsaj po mojem mnenju. Tale tudi Kropa, zanimiva stvar. Ja, vsekakor, ja. Ja. Jaz sem kar nekaj, no, tole Kropo sem prvič videl, to je bila prva stvar danes, mislim prva ena od stvari, ki jih še nisem videl, pa tale pot tukaj z Uskovnice dol bila tudi prvič zame, tako da zanimiv. To. A še kaj drugega za povedati? Ja, ne vem, no, prej se omenil družinsko, ampak mogoče res smo za Tisti, ki so dobro hojni. dobro hujanje. Ja, ja. Ker sama ta nemarkirana pot iz Studorja, Ja. dobro pač. Strma je, ne? Ja. Ja, ne smeš brez glava, ker kakšna ovca letati, ampak pač previdno lepo. Strma pa Ja. razgledna. To pa je. Mogoče sva oba pričakovala, saj jaz, no, malo več sončka danes, ampak pol pa gor res tam prvni koč je prav pasal. Sva ga bila pa bolj vesela. Ja, ja. Pa zdajle zadovoljna je tudi počastil. Tako da to. To je to, ne? Ali po dolgem cajtu z Bohinja, prva letos, prvo 26. In hvala Janez za družbo. Pa bomo letos še kaj naredili, ne? Ja, lejte, ker je moja prva zamuda v Semin gregorijanski in julijanski koledar glede voščila, se pa nekako naslanjam še na 14. februar, dobrodošli v letu ognjenega konja. By the way, moje horoskopsko kitajsko znamenje. Potle bom pa videl, bom hrzal, bom brcal ali pa mi zgorel. Bomo videli. Se vidimo. Ja. Hvala, da ste stali z nami do konca. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa itek, da uživite. Se kmalu vidimo. Čau!